Vaštierska. Tam srecert nan velik turn, pred katier musa kristian je pakurn. Se car primika z hun za majen, stara baba hmaš odhajen. Tam aspud z velikim besedam beseduje, pa vsel po nasu mal napeluje, kaj pa ma še kanc, ne se fara už nara po uhalanc. En čez druzga, drugi po mes, do zanetil, veči bo kres, ko pa stočke dobijo, pa tako govoril, da vše so vsa hrano dobijo, se davaj pobira, preračun se delijo, ostale pa malo za nas mali ljudi. Žepi so polni ljubijo ljudi oblasti. To je pesem o dveh mafijah. To sta dve pesmi o dveh mafijah. Naslednja je povaštjerska, kjer naca mlada baha, tu vaštjer za nea predaje vi nam papir, skače činsom, decirom pompom, skoč na harna šang, da stopajem dalam pang, se razpizdi vaštjer, a boš dal mir, pejdze von, von v črno temo, tam te čaka dekli mlado, pejdze no spad, padal sedat, ba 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 ba.